Drage vizionarke, dragi vizionari, srečni izbranci festivala mladinskih gledaliških skupin Slovenije, prav lep dober večer vam želim in dobrodošli na vizijah v Novi Gorici že četrtič zapored. V imenu organizatorjev festivala Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti z območno izpostavo v Novi Gorici prav lepo pozdravljam vse drage nam goste, z željo, da bi Novo Gorico v 3 dneh trajanja festivala napolnili z vse to energijo, ki jo premore letalija, ta čarobna muza gledališke umetnosti. Vsem udeležencem in gostom želim prav prijetno bivanje in dobro počutje v našem mestu. In če dovolite, bi najprej namenila nekaj pozornosti tistim, ki so krivi, da smo danes tukaj in ki so skupaj z vami kreatorji festivala. Najprej je to naš gospod Matjaž Malc, samostojni strokovni svetovalec za gledališko in likovno dejavnost na javnem skladu. Takoj za njim je gospod Marko Brakuš, selektor festivala, ki je žal moral svojo odsotnost opravičiti zaradi drugih obveznosti, ampak se ve, prav lepo vas pozdravlja in vsem želi odlično vizionarsko igro. Gospe Maja Galš-Kromar, Medeja Novak in gospod Grega Spočir so 3 člani strokovne žirije festivala, ki bodo odločili, katera predstava in kaj je tisto, kar je najbolj vizionarskega nastalo v letošnji bogati biri na področju ustvarjalnosti mladinskih gledaliških skupin v državi. In ne samo to, kot veste, so se gledališkim vizijam pridružili tudi glasbeni vizionari in tako bo komisija odločala tudi o tem, katera glasbena skupina si zasluži rok vizionarja. Prav lepo pozdravljam in se seveda zahvaljujem tudi vsem predstavnikom institucij, ki nam omogočajo uporabo odrskih desk. To so Kulturni dom Nova Gorica, Slovensko narodno gledališče v Novi Gorici in gimnazija Nova Gorica, katere direktor se je malo prej opravičil, žal ima druge obveznosti in tudi nocoj ne more biti z nami. In seveda smo še posebej veseli, da nam je pozornost namenila tudi mestna občina Nova Gorica s prisotnostjo predstavnika mestne občine Nova Gorica, svetnika gospoda Tomaža, ki mu predajam besedo. Dobar večer in pozdrav tudi v mojem dnevnem imenu mestne občine Nova Gorica. Tudi sam v osebnem življenju nekako preko društva odejanjam svoj ljubezen do gledališke in glasbene umetnosti, zato sem toliko bolj ponosen in zadovoljen, da sem lahko danes v vaši družbi, v družbi organizatorjev in udeležencev nacionalnega gledališkega festivala Vizije. Veseli me, da naše mesto že četrtič zapored gosti tako izjemen festival najobetavnejših mladih, neodvisnih in še neobeljavljenih gledaliških skupin. Radosti me, da si je Nova Gorica, nekdaj mladinsko gledališko gradišče, ponovno pridobila prostor na gledališkem zemljevidu in da lahko že nekaj let po finalnem dogajanju pozdravljam mlade gledališčnike pri vstopanju v domači in mednarodni gledališki svet, kot je to med leti 1972 in 1991 počela preko mednarodnega festivala Goriško srečanje mladih odrov. Toplo pozdravljam idejo organizatorja, da poleg gledališča ponudi priložnost mladostnega izražanja tudi glasbenim ustvarjalcem, mladim rockerjem, ki bodo nastopili na jutrišnjem večernem koncertnem izboru festivala Rock Vizije. V času polnem razpoti, kontradiktornosti kulturnega in finančnega osiromašenja ter dezorientiranosti ima vaše obiskovanje in gledališko ustvarjanje toliko večjo vlogo, saj vam, mladi gledališčniki, širi obzorje in podarja možnost interpretacije in kritike družbe, ki skoraj da gregevsko opazuje svojo lastno popačeno podobo. Postanite 15. bojevnik nove dobe, postanite prenovitelji in snovalci sanj, čas mojega in tvojega,
kratka našega. Svetu, pogumno sporočate misli preko vaših rokerskih rifov in dramskih zapletov. Spoštovani organizatori in komisija, želim vam tekoče festivalsko dogajanje, vam mladim gledališčnikom in rokerjem pa želim veliko užitkov ob nastopanju in gledanju sovrstnikov ter novih prijateljskih in ustvarjalnih vezi. Naj letošnje vizije zasijajo in naj prepričajo širše občinstvo v to, da sanje lahko postanejo resnica, ki spreminja svet. Srečno. Počaščeni smo, da je z nami direktor Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, gospod Igor Tršar. Na oder torej vabim direktorja Javnega sklada, magistra Igorja Tršarja, za festival mladinskih gledaliških skupin Vizije 2011 formalno odpre. Dovolite tudi meni, da se pridružim pozdravom. Pozdravljam vas v imenu Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Tudi jaz prihajam iz društvenega življenja, nisem samo kulturni politik, ukvarjam se z glasbo in več kot 30 let delujem v društvu, tako da vem, kako trdo je potrebno delati na strokovnem področju, da lahko predstavite svoje dosežke na slovenski sceni, če tako rečem, temu festivalu mladinskih gledališč. Prihajate iz različnih slovenskih krajev, iz različnih slovenskih pokrajin, iz zamejstva, iz Italije, iz Avstrije in tudi iz Hrvaške. Zato vam želim čim boljše nastope. Dovolite pa, da se zahvalim tudi organizatorjem, ki bodo poskrbeli, da se boste v teh dneh kar najboljše počutili tukaj v Novi Gorici. Zahvaljujem se gospe Maji Jerman Bratec in mojim sodelovkam, kot tudi mojim sodelovcem iz Ljubljane, še posebej Matjažu Šmalcu in Franciju Sotmanu. Želim vse dobro in s tem odpiram festival Vizije 2011. Zavesa, ki je ni, je padla že v prvi predstavi festivalskega dogajanja in ostane nam še, da se preselimo v čaroben svet gledališča.